Sevi, če se nis dotaknila. Pisarn me čakajo. Vzem si Fredo konc dneva. Ja, in pol? Malo so že povaljala. Lepo nama bo. Dost imam teh hotelov samo. Dejva se naslednjič dobiti v hiši, z lepo ograjo, pa z vrtom in trimi otroci. Otroke bova dala čuva tvoji sestri. Milo se bova še malo povaljala. Pa samo, no. Ja, pa koga bi rada od mene? Dejva se poročit, no. Se veš, da mi trgovina sadjem ni pripeljala bogatstva. Avtobus boš zamudil, veš? Ujebeno. Ja, kam pa ti hodiš na kosilo, da ti ni več kot eno uro? Glava me boli. A boš aspirin? Pa daj. Je kdo klical? Marko me je klical. Mislim, da se mu všeč. Poževalski vrt me je povabil. A kdo klical za naloge? Noben. Pape, zdaj imaš pole. Tlele noter so nadomestila za delavce. Ampak ker ti zgradben posel za rimske toplice ni šel skos, tega le ne bomo splačvali do nadaljnega. Jasen? Nar bomo nesel v banko. Se bom vzela samo, kde bi še na tržnico. Poglej, Marjana, na banko sem rekla, ja pa kaj tako kilo gledaš, no? Madonna, eno uro si jedla. Jaz mislim, da imaš toliko energije, da lahko tole neseš na Cipr, ne samo v NLB. No. Bolj se počutam, pa glava me boli. Ja, Madonna, no. Bi vam lahko domov, prosim. Ja, pet, sam dnar na banko. Si razumela? Ja. No. Poglej, Ljubica. A vidiš, poglej. Tole si prav naredila, tle lahko daš eno nulo zraven, mm-hmm. Vidiš? Glej, zdaj pa tle le vidiš, sem mislila, tle pa dve, ne? Sebi še se nis dotaknila. A boš aspirin? Malo so že povaljala. Nar bomo nesel v banko. Ja, kam pa ti hodiš na kosilo, da ti ni več kot eno uro? Madonna, eno uro si jedla. Jutro. Počas. Ste prespali tukaj? Utrujena sem bila. Drugič pojte rajši v hotel, jih je dosti naokoli. A lahko grem zdaj? Je kaj, narobe? Ne, zakaj? Vas gleda, kada je kaj narobe? V bistvu, ja. Res bi rada šla, no? Ni varno poležavati ob cesti. Sej ne bom več. Adio. Marjana, ljubim te za Boga. Poževalski vrt me je povabil. Marjana, čakam te. Čakam te, kot pes na kos.
Vrenče vreme. A imate kakšno sobo prej? 12 sob. Avtocesto so premaknili, ni lih prometa. Sem mislila, da sem zavila z avtoceste. Gotov. Redko kdo najde Bevčev motel. Evo pisarno. Se stopi sam. Še naslov? Lahko sem kraj. Ljubljana. Evo, soba ena. Da ste blizče, ste kaj rabili. Sam posto rabim. Pa lačna sem. Ena črpalka je 20 km stran. Pri Postojni. A tako bliz Postojne sem? Grem po podlago. Mehka, se slab zrak, mokno odprl. Kaj z lufta. Se ne otešli na pum pojest, ne? Ne. A slab povabim, da z mano večerjate tu. Neč tazga, sendvič, mleko. To bi bilo lepo, ja. Deva se tikat. Grem narest, pa pokličem, ko bo. Ok. Boš pa babenca domov vlekel. Ali kako? Ni bilo dost, da sem te zanič dobila. A, masturbant, da te ne vidim, zgin! Upam, da ti nisem naredila problemov. Mama je sitna mal. Res ni bilo treba. Nisem spet tako lačna. Mene je žal smogla to slišati. A gre v pisarno? Zelo si pa razen. Kar pa je jasno. Ješ kot ptič. Ti že veš. Hobi. Vsak človek bi mogel imeti en hobi. Čuden hobi. Ni drag. Šivanka, sukanc, žagovina. Stroški so sam s kemikalijami. A hodeš kaj ven? Ven? Ma kaki. To bo hodil ven, če ima mamo doma. Mama je človekov najboljši prijatelj. Kam pa potuješ, če ni skrivnost? Na kakšen samoten otok. Pred čim pa bežiš? Zakaj se ti zdi, da bežim? Vsi bežimo. Skos. Mogoče. Kaj pa je z mamo? Bolna je. Problemi so z njo. In čas, ko tako kriči, name bi jo najrajš zadavil. Ali pa vsaj povedal svoje. Zakaj pa ne greš stran? In pol? Kdo pa skrbel za njo? Ni lahko. Lahko bi jo dal v kakšno ustanovo. V norišenco? V umobolnico? Prosti. Se čist nedolžna. Se ne bi mogla niti muhe ubiti. Ona je tako nevarna, kot je moji ptiči. Hvala, sita sem. Greš že spat? Ja, grem zgodaj, nazaj v Ljubljano. Nazaj? Dost imam. Sita sem, Božanja. Prinesem zajtrk. Kdaj? Zgodaj. Ok. Gospodična... Krem. Krem. Lahko noč. Lahko noč.
Oje, ben ti kri! Mama, kri! Dobar dan, Samo. Dobar dan. Sem Marjanina sestra. A Lili, o, me veseli. Kje je Marjana? Ja, ne vem. Zanima me, če je moja sestra tu. Tu? Ja, tu, s tabo. Ne, njegova je narobe. Ne veš, da je izginila. Že od petka ni, ne javlja se na telefon, ne odgovarja na sporočila. Vem, da vidva nekaj imata. Ti, koja se pa tu tebe tiče? Moja sestra je in izginila je. Ja, se me tiče. Mislim, da se to tiče marsikoga. Marjan Ambrožič. Detektiv. Kje je zdaj ta ženska, no? Ne vem. Kva pa te pa mislim? Honorarček. A te pa pojde, kva se te klele dogaja, no? Lejte, vaša srnca je spizla 400,000 evrov in jo odcvrla vrak si ga vedi kam. Za kva pa to? Ne vem, očitno je že rabila ta dnar, ne? Dnar bi mogla nesti na banko, a do banke ni prišla. Ampak nekdo jo je moral videti. Nekdo vedno vidi 6 + 400,000 evri. Ampak brez skrbi. Ostro oko detektiva Ambrožiča vedno najde sledi. Vedno! Se vama javim s terena, prav? Dan, kaj naprej? Ena soba. Ja, pravzaprav ne iščem sobo. Kaj pa? Pogrešana oseba. Iščem žensko, ki je pred kratkim izginila. Ste jo mogoče videli? Ne. Zelo možno je, da se je ustavila tukaj mim. Že par tednov ni bilo nobenega tu. Imam sliko, vam jo pokažem. Brez veze, nobene ženske ni bilo tukaj. No, poglejte. A vam je kaj znana? Ne. Mečken bom pogledal vašo knjigo gostov, če dovolite. Aha. Marija Samobor. Si je kar pseudonimček izmislila, a? Frajla kleptomanska. Prepričan sem, da je to ona. Ja. Ja. Ena je prespala, ja. Ja, se spomnim. No in kako je izgledala? Deževal je. Mokra. Kako mokra? Kar. Pozno je prišla, zgodaj je šla. Kako zgodaj? Zelo. Kako zelo? Tako. Pa je bila sama?
sama. Kaj več mi pa ne veste povedati o njej? Ne. Vi živite sami tukaj? Sam. Z mamo. S čigavo mamo? Mojo. Mama živi v bajti. Kateri bajti? Pri hotelu. Čigavem hotelu? Mojem. Pa bi se lahko jaz pogledal to sobo, v kateri je spala ta Marija? Lahko jo magate posle provleče. To ne. A si lahko za hipec posodi vaš telefon? Za mene. Alo? Lili? Samo? Pri aparatu. Ja, kličem samo, da povem, da mislim, da sem nasledi za Marijano. Ustavila se je tukaj ob avtocesti, pa si je odremala ene dve kitice, pa nekem belcu. Vsi indici nakazuje na to, da ima v lasti hotel. Sicer pa totalen čudak. Taka tortica. Živi sam, ampak z mamo. Najbolj, da grem zaslišati če njo. Se vama še javim. Pazite na se. Sumljivo. Zdaj je izginil še detektiv. Brez skrbi. Najprej greja do šerifa, da nam pove kaj več o izginutju Ambrožiča in o tem skrivnostnem Bevčevem hotelu. Ni mi všeč, ma niti malo. Detektiv je izginil. Že 7 jardov ga ni. Sam Bog ve, kaj je. Nazadnje sem je javil z Bevčevega hotela. Pa Romano? Kaj pa je tam pa na modo? Rekl je, da je na Marijani ni sledi. Pa Romano! Ja, kako? Ja, potem je šel govoriti še z njegovo mamo. Pa Rohcem? Njegovo mamo. Potem je pa izginil. Seveda z mene norca delate. Ali vas je pa je nategnil? Zakaj? Ja, kva je? Romanova mat je mrtva že več kot 30 let. Še več. 26. Ja, pa kam Brožič je rekel, da je videl na oknu. Kdo je zdaj tle nor? Če je mat vedel, kdo je pa potem pokopal v Dragomero? Za kolik dni? V tisti vlažni luknji? Ne, ne grem. Ni šans. Roman, kaj delaš? Pust me pri mir, Roman! Zdravo, rabite sobo? Dobar dan. Sva namenjena proti Portorožu, pa bi se rada malo spočila. Pa vreme se kisa. Kar z mamo. Jo. Soba 10. Se bo opisala prej.
Ne, ni treba. Račun ne rabim na firmo, moram iti vse črno na bilem. Brisače so na posli. Grem po prtljago. Nima pa je. Bom sobo, trujena sem. Pridem za tabo. Pa dober, češ plučit. Samo, soba številka je na tukaj, Marjana prespala, morava iti pogledat. Je bela Lili. Bil se sumljiv. Z njim ne prečešen zobov. Za Marjano gre. Ja je bila, kje pa firnk? Moram govoriti z mamo. Pa mene došla samo obaj to. Nekdo mora. Stara baba gotovo, kaj ve. Ti zamoti Romana. No ja. Sem pa šofir vcat. Veliko imam dela. A tako? Ja. Pa ni neč dolgcajt. Dolgcajt? Zakaj? Mama je mrtva. Žive duše ni tle. Mama ni mrtva. Ankar ne blefiraj, poba. Blede se ti. Kaj če bi ti šel tle? Zakaj pa to? Pust me, primer. Šerif nam je rekel, da so mamo že 10 let nazaj pokopali. Kje je tista punca? Prijatelji, lepo, da smo se zbrali. Verjetno vas zanima vse o Romanu. Verjetno vas zanima, zakaj je počel to, kar je počel. Ne boste dobro spali, če vam ne razložim nekaj dejstev, kaj se plete po glavi človeka, ki je dobesedno obseden svojo mamo. Obseden tako močno, da se
oblači v njena oblačila, obseden tako močno, da je pripravljen v imenu mame ubijati in moriti. Kaj je narobe z Romanom? Je Roman v bistvu Romana ali je Romana v bistvu Roman? Nič kaj takega. Odgovor je sila preprost. Roman je perfuknen. Sigurno me gledajo. Kar naj. Naj vidijo, da sem normalna. Čisto normalna. Nič mi ne manjka. Vzorna, skrbna, predana, ljubeča, čutna mati sem. Zato pa je tako. Dobrota je sirota. Niti te muhe ne bom ubila. In bodo rekli, glej jo, niti muhe ne ubije.